Takole so se danes številni odzvali po vabilu in si brezplačno izmerili sladkor v krvi, krvni pritisk in opravili urinske preiskave, ki lahko pokažejo kronično obolenje ledvic. To je super, to je res ena stvar, ko res dejansko že nekaj opozarjate, pa upam tudi, da se bo naspremno to, ne, da bomo naredili nekaj za sebe. Ker bi rada vedela, kak je z mojim ledvicami, ker dolgo že nisem bila na pregledu. Prav odlašanje z obiskom pri zdravniku tudi Francu Kreflu ni prineslo nič dobrega, težave je imel že 2 leti. Sam vem, da sem vedno odlagal to dializo, ker to v bistvu dializa je podaljšanje življenja. Ne, to vsi vemo, zdaj pa če se še mu odločil za transplant, pa še ne vem. V Mariborskem dializnem centru se trenutno zdravi okoli 130 bolnikov. Zadnja leta prevladujejo predvsem starejši, opaža pa tudi bolnike od 18. leta dalje. Največji šok je zagotovo pri bolnikih, ki so bili doslej smatrani, da so zdravi. Potem pa so prišli k zdravniku, ki mi je povedal, da so ledvice toliko okvarjene, da je ledvična funkcija toliko prizadeta, da bi mogli v bližnji prihodnosti začeti z nadomestnim zdravljenjem. Čeprav svetovni dan poteka pod geslom Daruj ledvico, podari življenje, pa pri nas presajo predvsem ledvice umrlih darovalcev. Pri nas imamo tudi center, kjer zbiramo podatke tisti, ki želijo darovati, tako da se lahko zdravstvenemu domu oglasijo tudi glede tega, kdo se za to odloči. A zanimanja za darovanje tudi danes, ko o tem govorimo, ni bilo, nam zaupa Vražičeva.